Pozdravljeni, moje ime je Tene Strela in sem bivši ultramaratonski plavalec. Ker v svoji karieri vrhunskega športnika ljudem še nisem pokazal vsega, kar znam, sem se odločil, da postanem vrhunski ultramaratonski alpinist. In sem šel na Mount Everest. Smo se s kolegi, vrhunci v zednici menili, sem mi rekli, Tene, veš, Everest, to je zajemeno. Pa sem rekel, ne bom abe njebal. In sem šel. Mount Everest, sem se odločil, da seboj vzamem tudi ležešče mojih sran, diarejo, ker tu je narta boljš ležešče za spat. Sem prišel z avionom v Katmandu, sem tam najel eno šerbo in sva šla. Stoj! Stoj! Žajem ga ti, mene že ne boš čez vodo vazil. Daj glaš! Daj glaš! Hodela čez razne hrebe, dolene, čez razne reke, ki jih tako usranem, da še sam ne bi šel not plavat. Let's korba! Vlec! Prosito! In sva se jebala cel teden po raznem blatu, skalah, travi, vsega sranja je bilo in potem sva prišla v bazni tabor. Danes smo prišli na bazni tabor na 8000. Zdaj na Mount Everest, spadi pod vrh. In smo se zdali na jel, fajn, pa smo se usrali. Zdaj bomo šli pa spat na diarejo, ki je tudi to boljš ležešče. In bomo dobro spali. Ne pa tako, kot moji kolegi, ko so rekli, da so slabo spali. Ne? Sem, ki se ni čudno, če spijo na onih arm flexih, da se ni čudno, da jih pa vse boli, pa da so vse izjebani. Če bi spali na diarejo, teh težav ne bi imeli. Smo mi rekli te ljudje, ki delajo to diarejo, Tene, daj ti narediti reklamo z nas. Smo rekel, dober, bom naredil. Dajte 5 milijonov, bom rekel, da je dober. So dali 6, smo rekel, super je. In tako je, res super je. Jeben ti šerpe! Misliš, da imam jaz cel dan cajt? Moram mi tu vinograd... Mater, moram malo spit. Jau, daj ti boga sveca! Si me jebajo, prokleta Himalaja! Jau! Vedel, da me res niso nategnil, sem se kar s traktorjem čez tale diarejo zapelil. In ko sem vedel, da je dober, sem pol še 200 žensk gor nategnil, med drugim tudi svojo ženo in tudi ona je pohvalila, da je dobro. Jaz, ki veliko potujem, sem bil tudi že v Nepalu, pri kralju. In so mu domačeni mongolci rekli, da je ta diarejo res super,
in jih je kar 20 gor spalo. Jutro gremo pa na vrh. In jaz bom ta prv, ko bom dal sankov in se bom s tem spet upesil Guinnessovo knjigo rekordov. Madonna, мой цвічек! In to mi ne bi uspelo brez ležešča Dirajo, ki je super. Ampak ljudje, to vam ne pravim zato, ker bi me kaj plačali. Ampak ker je res. In pa vsem tem sem srečno prišel domov v moj vinograd, ker smo se ga s kolegi nakantali do amena in sem zaspal na ležešču Diarejo.